Kaj je found footage film? Found footage, ali po slovensko rečeno najdeni posnetki, je filmska tehnika, ki reciklira oziroma ponovno uporabi nek filmski material, ki ni bil posnet z namenom, da se ga uporabi v točno tem določenem filmu. Pridevnik najdeni ne nujno govori o tem, da so tej posnetki zares najdeni v nekem arhivu, na podstrešju nekega filmskega ustvarjalca ali na bolšem sejmu, temveč prej o tem, da je v podobi sami, ki jo uporabimo v nekem filmu, najden nov smisel, nov pomen. Tako je posnetek na simbolen način ponovno najden. Za ponazoritev tega, kaj found footage je, bomo v tem videu reciklirali neuporabljeni filmski material tržaškega amaterskega filmarja Aljoša Žerjala. A preden začnemo s samim found footage filmom in z načini, kako iskati in najti nove pomene, moramo odgovoriti na osnovno vprašanje. Vsaka podoba ima svojo vsebino. Ta vsebina je neizpodbitna. Nihče ne more zanikati, da si v tem trenutku ogledujem fanta, ki lošči čevlje, klovna, ki žonglira, ptice, ki letijo po nebu in sončnico. A s tem, ko ugotovimo, kaj je vsebina določene podobe, nikakor še nismo ugotovili, kaj je pomen te podobe ali kaj je smisel te podobe. Vsaka podoba vsebuje, poleg svoje vsebine, tudi neskončen potencial različnih smislov ali pomenov. Pomen neke podobe je odvisen od konteksta, v katerem se ta podoba pojavi. V kontekst jo lahko postavimo na različne načine. Lahko jo preprosto poimenujemo oziroma ji damo naslov. Oglejmo si primer klovna, ki žonglira. Če dodamo posnetku naslov Zabava v mestu, bomo verjetno v posnetku videli klovna, ki zgolj zabava mimoidoče. Če pa damo posnetku naslov Navzven se smejem, a znotraj jočem, posnetek takoj dobi drugi pomen. Klovn se iz komične figure v trenutku spremeni v tragično figuro. Ustavi! Njegove oči so izgubile prejšnji sijaj, zazdi se nam, da nasmeh skriva grenkobo. Zasmili se nam. Čeprav je vse to v sami podobi brez naslova težko zaznati. V zgodovini found footage filma je bil ta način postavljanja posnetkov v kontekst uporabljen večkrat. Najbolj znan in nekoliko bolj kompleksen primer pa predstavlja film Hollisa Framptona, ki prikazuje moškega in žensko pri obdelovanju vrta. Frampton je na bolšem sejmu za $1 kupil kolut filma, vsebino filma je ohranil v originalni obliki, zdel se mu je popoln takšen, kakršen je. Filmu je dodal samo naslov Dela in dnevi. Gre za nekoliko bolj kompleksen primer, saj moramo za pravilno interpretacijo posnetka film umestiti v širši kulturni kontekst. Če na primer nekoliko poznamo klasično kulturo, vemo, da si je Frampton naslov Dela in dnevi izposodil od antičnega grškega pesnika Hezioda. Ko na to povežemo Framptonove posnetke in Hezijodovo delo in kulturni kontekst antične Grčije kot zibelke evropske kulture, kot osnovo evropskega človeka, film dobi nek drug pomen. Namesto, da v njem vidimo zgolj nekega moškega in neko žensko, ki obdeluje ta vrt, zdaj v njemu vidimo univerzalne vzorce, rituale, ki povezujejo antičnega človeka s sodobnim. Posnetek pa najenostavneje kontekstualiziramo tako, da ga postavimo ob bok nekemu drugemu posnetku. Z montažo. Oglejmo si primeri zgodovine filma, tako imenovani efekt Kuleševa, ki nam pokaže, kako se spreminja pomen nekega kadra, ko ga postavimo ob drugega. Kaj se na posnetku dogaja? Oglejmo si drugi primer, v katerem uporabimo tudi Žerjalov material. Na zaslonu lahko najprej vidimo ženski obraz z nevtralnim izrazom. Ko takoj za njenim obrazom zagledamo mačko, ki se igra, se nam zazdi, da se izraz na njenem obrazu spremeni. Postane nekoliko bolj vesel. Ko njen obraz postavimo ob posnetke otroka v krsti, se nam zazdi, da njen obraz zadobi nekoliko bolj žalostne poteze. Ko pa njen obraz postavimo ob posnetek neke umetnine, dela sodobne umetnosti, se nam zazdi, da postane njen obraz nekoliko zmeden. Ali se to samo meni zdi? Pomen lahko sekvenci z montažo dodelimo na različne načine. Z literarno predlogo, dodano glasbo,
ustvarjanjem naracije in z modulacijo samih posnetkov. Oglejmo si kratek film, v katerem smo materialu Aljoše Žerjala z uporabo naštetih metod dodali pomen, na katerega avtor posnetkov ni niti pomislil. Oglejmo si film še enkrat in povejmo, kaj se pravzaprav dogaja in kako smo dosegli, da se dogaja prav to. Uporabljeni kadri so vzeti iz različnih Žerjalovih potovanj, torej v osnovi niso povezani med seboj. Vsi pa vsebujejo motiv morja, kar nam omogoča, da iz njih ustvarimo neko novo naracijo. Posnetkom dodamo umirjeno glasbo, ki v podobah morja še ojača sproščeno vzdušje. Tudi upočasnitev tega posnetka nam da občutek svobode in miru. Ko pa posnetku dodamo efekt barvnega negativa, je ta sproščenost prekinjena. Posnetkom veslača in bežečih ljudi dodamo napeto glasbo ter efekt tresenja. Menjavanje kadrov je hitrejše kot prej. Montaža je vedno bolj ritmična, kar daje občutek stopnjevanja napetosti. V tem kontekstu veslač predstavlja nevarnost ljudem na plaži, ljudje se ga bojijo. Sledi posnetek tega istega veslača z nasmehom na obrazu, ki so ob dodanem zvoku morja počasi oddaljuje od nas. Posnetek je z namenom daljši, da ponudi gledalcu čas, da ponovno premisli, kdo je v resnici ta veslač. Iz nevarne figure se v tem času spremeni v popolnoma miroljubno figuro. Film sklenemo z literarno predlogo, citatom kitajskega modreca Konfucija, ki obnovi poanto zgodbe in celo doda manjši obrat. Če smo, preden smo citat prebrali, mislili, da nas je k interpretaciji veslača kot nekakšne zlobne figure prisilila montaža, nam da Konfuci vedeti. Za iskanje zla v nekom drugem je ne glede na vse okoliščine krivo vedno zlo v nas samih. To je to. Na kratko povedano. Vsak posnetek nam ponuja brezkončno število možnosti ponovne uporabe, s tem, da ga na takšen ali drugačen način kontekstualiziramo. Ne gre pa zgolj za ustvarjanje jasnih pomenov, kot smo to počeli v tem videu, temveč lahko z montažo ustvarjamo sekvence, katerih pomen ni tako jasen, ali pa je bolj metaforične oziroma simbolične narave. S takšnim eksperimentiranjem lahko neko podobo predstavimo takšno, kakršna je v svojem bistvu. Odprta, nezamejena, nikoli ne moremo določiti končnega pomena. Pomeni lahko vse, ali pa nič, če ostane zaprta v nekem zaprašenem arhivu. Do teh arhivov je res mogoče težko dostopati, a tudi internet je neskončen arhiv posnetkov, ki jih lahko uporabite v svojih filmih. Veselo na delo.